A niso Keralci, sem prav rekla, a ne? Super. Pred nami pa je še zadnja skupina harmonikarjev in to so harmonikarji, ki so prišli v goste, torej niso iz Gorenjske. Prisrčno pozdravljeni v naši besnici. Prihajajo res iz vseh koncev, od Ilirske Bistrice, Metlike, Velenja, no saj boste potem tudi to slišali. Kot prvi pa se bo v njihovi skupini predstavil 16-letni Žiga, Žiga Kališnik iz Zidanega mosta, zaigral pa bo Brahmsov madžarski ples, priredbo za njo pa je napisal Dejan Kušar. Naslednja pa naj se pripravi Nikita Kapuši Galuh, ali pa Galuh. Izvoli. Hvala lepa, Žiga. K meni na oder pa že prihaja Nikita Kapušin Galuh. Nikita Galuh Kapušin, ki prihaja iz Metlike, stara je skoraj 14 let. Predstavila pa se nam bo skladbo Slavka in Vilka Avsenika Melodija za tebe. Pripravi pa naj se Kevin Poredoš. Thank you.
Nikita, to je bilo pa izjemno lepo. A to je Belokranjska narodna noša, a ne? Ja. Ste dolgo že tukaj? Koliko časa ste potovali danes? Nisem prepričana. Mislim, da kar 3 ure že sigurno. 3 ure. Kje pa so tvoji? Kdo navija za te? Žena mojega mentorja, pa še od sotekmovalca. Odlično. Lepo, lepo, da ste prišli k nam. Dobrodošli tudi vnaprej. Srečno. Veliko uspehov tudi vnaprej. Tole je bila Nikita, prekrasno nošo ima. Mislim, da Belokranjske smo rekli, da še nismo imeli tukaj, a ne? V Besnici. Res prva, Belokranjka z narodno nošo, lepo. Pred nami pa je nastop Kevina Poredoša, ki prihaja iz Brusnic. Star je 13 let, predstavil pa se nam bo z jesensko romanco avtorja Martina Težaka. Naslednji pa naj se pripravi Blaž Težak. Izvoli. Hvala lepa, Kevin. Ja, ena lepša od druge, no.
Na oder pa vabim Blaža Težaka. Ravno tako prihaja iz Metlike, star je 14 let. Predstavil pa se nam bo skladbo Zorana Lupinca z naslovom Pod Šempolajem. Naslednji pa naj se pripravi Jan Novak. Odlično, Blaž, hvala lepa. Hvala, hvala. K meni na oder pa že prihaja Jan Novak, ki prihaja iz Komna. Star je 13 let. Zapel nam bo Venček ljudskih iz Notranske, pa sle pršla. Pripravi pa naj se Stropnik Žiga. Thank you.
Jan, hvala lepa. A imaš ti čist novo harmoniko, ali tako čuvaš, paziš na njo? Jo čuvam. Jo čuvaš. Tudi zelo dobro se ti oglaša, tudi dinamika ti ni tuja, zelo dobro ti gre. Jaz sem vsaj 6-krat hotla že gor na odr pridati. Super. Veliko uspehov še naprej. Naslednji na vrsti pa je stropnik Žiga, ki je Žik iz mano. Star je 21 let, prihaja iz Velenja. Predstavil pa se nam bo z venčkom Sotoškovih. Naslednji pa naj se pripravi Dominik Vid Viršek. Thank you.
Bravo, Žiga. Pridružil pa se mi bo Vid, Dominik Vid Viršek. Star je slabih 9 let, 8 let in 8 mesecev, piše. Prihaja iz Grosuplja, predstavil pa se nam bo skladbo Srce ne razume, Supovc Matica. Naslednji pa naj se pripravi Prašiček Ambrož. Bravo, Dominik Vid. A veš, da si ti skoraj eden izmed najmlajših tukaj udeležencev? In kdo pa zate navija tukaj le? Družina pa moji so tekmovalci. Kje pa so? Dej, pomahajte. A, tamle ste. Odlično, odlično je zašpilil, a ne? Bravo. Izvoli, pa veliko sreče še vnaprej. Meni se bo pa pridružil Ambrož, ki prihaja iz Vržeja, star je 11 let. Popeljal nas bo od vasi do vasi Slavka in Bilka Avsenika. Pripravi pa naj se Žan Kostanjevec.
Ambrož, dobrodošel v Besnici, ti prihajaš iz Veržeja, to je daleč, a ne? No, pa daj pozdravi še tvoje, da vidim, iz kje so te pripeljali, kdo je tisti, ki je tebe pripeljal? Tudi zdaj ste daleč, živjo. Veliko uspehov naprej ti želim. Srečno. Naslednji z mano pa bo Žan Kostanjevec, ki prihaja iz Šentruperta. To je tudi na Dolenjskem, tudi kar daleč, star je 12 let. Zaigral pa nam bo slovenskega muzikanta Tonija Sotoška. Naslednji pa se naj pripravi Luka Ban. Thank you.
Hvala lepa, Žan. Hvala. Z mano pa je že Luka Ban. Star je 10 let, prihaja iz Brusnic. Predstavil pa se nam bo skladbo Ljudsko v priredbi Martina Težaka Ob bistrem potoku Jemlin. Pripravi pa naj se Štajnar Gašper. Lepo, Luka, danes smo videli že Gorenjsko narodno nošo, Belokranjsko narodno nošo. Kakšna pa je tvoja noša? Moja noša je Dolenjska. Torej, prihajaš iz Dolenjske. Dobrodošel v Besnici. Boš še kdaj prišel? Ja. Če drugačne na veselico, a ne? Ampak boš še prišel. Dobrodošel. In velik sreče vnaprej. Srečno. Naslednji z mano pa je že Štajnar Gašper. Star je, ne morete verjeti, 7 let in pol, poglejte fantiča. Prihaja iz Škofljice, predstavil pa se nam bo s pesmijo Le spomin deklica Slavka in Vilka Avsenika. Izvoli, Gašper. Thank you.
Bravo, Gašper! Gašper, daj mi povej, a je to tvoja harmonika? Ja. Koliko časa pa ti igraš? 4 leta pa pol. A res? Ja, pa se je takrat je bila harmonika več od tebe, mašina. Iskrene čestitke in dobrodošel še kdaj v Besnici. Ja. Veliko sreče vnaprej, kar izvoli. Bravo, Gašper, 7 let ima, poglejte, pa 4 leta že špila. Puh. No, naslednji pa bo z nami Jenko Kristjan, star je 9 let, prihaja iz Ilirske Bistrice, predstavil pa se nam bo s časom počitnic Ivana Prešerna Žana. Kristjan je tudi zadnji v tem sklopu, tako da kar izvoli. Kristjan, bravo. S tvojim nastopom danes zaključujemo tekmovanje. A je bilo težko dočakati? Ja. Tudi ti prihajaš iz daleč, prihajaš iz... Ilirske Bistrice. In kje so tvoji navijači, kje je tvoj fan klub? A, dobar dan, še kje? Super, v glavnem, odlično imate, fanta igra kastrela. Veliko sreče vnaprej in dobrodošel še kdaj v Besnici. Srečno. Torej, kot sem rekla, Kristjan je sklenil in zaključil današnje tekmovanje. Najprej pa seveda prosim za en velik in iskren aplavz za vse tekmovalce. Zame so vsi pogumni zmagovalci. Preden pa bo strokovna komisija začela svojim delom, bi želela v naši sredini pozdraviti še gospoda Andreja Babiča. Gospod je 92 let star, on je spremljal vseh 24 tekmovanj v Besnici in foto dokumentiral prav vsa tekmovanja in z njegovo pomočjo, bravo, in z njegovo pomočjo imamo res urejen foto arhiv. Iskrena hvala in dobrodošli tudi v bodoče.